Dobrodošli v rubriki Kino, kjer vam vsak teden predstavljamo novosti na velikem platnu. Each evening, from December to December. Film režiserja Pabla Larraina se osredotoča na življenje Jackie Kennedy, ko je bila prva dama v dneh po atentatu na moža. Glavni igralki Natalie Portman napovedujejo veliko možnosti za Oscarja. Mila Jovovič bo še zadnjič obračunala z zombi v najbolj trdoživi filmski priredbi računalniške igre Nevidno zlo. In tudi najbolj dobičkonosni, saj je postala edina horror franšiza z milijardo dolarjev prihodka. Za kamero je ponovno milin mož Paul W.S. Anderson, kot nova rdeča kraljica pa se prvič predstavi njuna hči Ever Gobble. We're gonna kill every last one of them. Presunljiv poetičen animirani film brez dialogov, ki je pobral že vrsto nagrad, med drugim tudi dve na lanskem Lifu, nas popelje na samoten tropski otok. Pred filmom bo predvajan kratki film Špele čadež, nočna ptica, ki bo letos prikazan tudi na Sundance-u. There's this video. Nevidno zlo pa ni edina grozljivka, ki se noče končati. Tukaj je ponovno tudi demonska Samara, ki pride iz kroga po vsakogar, ki si jo gleda njen video. Medtem ko na Japonskem že snemajo parodije, se ameriška različica še trudi biti strašljiva. I've been told by my doctor I'm not supposed to go back to work yet. I'm afraid you must continue to look for work or your benefit payment. Eden najbolj proslavljenih filmov lanskega leta je sodobna socialna drama Kena Loacha o sleherniku, ki se znajde v primežu na vzkrižnih brezbrižnosti britanskega zdravstvenega in socialnega sistema, pri tem pa ne obupa. When you lose your self-respect, you're done for. Yeah! What are we talking about? I had a dream. Right here. Indonesia. That's where we'll find the gold. Matthew McConaughey igra sleparja, ki mu uspe najti dobesedno zlato jamo in tako je nenadoma vreden več milijard dolarjev. A če dobesedno prevedemo angleški pregovor, tepec in njegovo zlato se kmalo razideta, posneto po resničnih dogodkih. And the only question I'm left with is, how did $17 billion disappear overnight? Žao mi je zbog crnog. Ljudi su ga poštovali, bojali su se. Srpska igralka Mirjana Karanović je ugotovila, da ne bo več čakala, da je kdo napiše vlogo v zgodbi, ki jo želi povedati. Zato se je sama lotila pisanja in nato še režije. Dobitnik Vodomca na lanskem Lifu. Kot antipod temačnemu Batfleku iz lanskega Batman proti Supermanu, bomo letos dobili pravo komedijo z vitezom teme. Lego Batman je nadaljevanje Lego filma, a to velja predvsem za piker, samoreferenčni humor, risanko pa so soustvarjali ljudje, ki so prej sodelovali pri serijah Robot Chicken, American Dad in Risana druščina. Bonus, Batman bo prvič sinhroniziran v slovenščino. Zato, ker imam samo eno rit. Za kulturni praznik bo Kinoteka prikazala po ocenah kritikov najboljši slovenski film vseh časov. Ples v dežju Boštjana Hladnika. Če še niste videli te ekspresionistične drame, kar v kino. Zasedite svoj sedež in se prepustite podobam. To so kino novosti tega tedna. Vračava se prihodnji teden, zato kliknite subscribe ali ikono kanala, da boste na tekočem z novimi filmi in naj jo poiščite na Twitterju.